O, živio, ti si ponovno. Eno Coca-Cola, prosim. Dobiš. Ej, slep dan. Ja, več noga. Ja, dejna. To hudobo tudi ne more biti. Prvič te tlele vidim. Koliko časa že delaš? Kakšen mesec. Študentka? Lej. Toliko lepa punca, ki si ti pač ne more biti sama. Pokličem ga. Ko pozapnu na Coca-Cola. Ana, ja? A greš ti taj vikend domov? Ne, zakaj? Pol men na treba pospravljati, a ne? Ah, ne, pa misli tri popodne. Kdaj pa končal zdaj več? 60 minut. Aja, ej, jaz sem takrat s svojimi prijatelji, lahko se nam pridružiš, če hočeš. Ok, super. Ne, nisem bila, to je moja cimra Ana. Pa živela moja. No, v glavnem, in pol ta model mi reče, da imaš tvoje telefonsko. Ker jaz ne bi znam, da bom želela. Kaj ta pa, ne? Znala za 3 minute, kaj ti hočeš. Nekaj sem ne počela, sem znala telefonsko, toliko sem pokazala. Ja, in jaz sem tako, ne, me razočaram zdaj. Prosim, sam enkrat, in si idem, svakim petem, pa spet. Zdaj mi malo mila. Dej, grej, kjo, fak, nova je. Mislim, jaz delam tukaj, pa se mi zdi, da imamo v Marci še eno dodatno majco, pa ti lahko prinesem. A bi mi jo, oh, hvala. Ja, sam pustiš me, če ne bomo. Ja, sorry. A, hvala ti. Ni panike. Rešla si mi life zdaj s tega. Sorry, ko te zadržujem drugač. Ah, ne, sej, mene je itak cimra povabila, da sem z njo pa njenimi prijatelji sam nekako novini. Se ne ujamete? Ne, zdaj sploh ne vemo, o čem se pogovarjajo. Kaj te tematika ne veseli? Ne. Kaj pa te veseli? Pa, rada berem, pa glasbo poslušam. Pa filme gledam. Torej vse, kaj ni ljudi. Ja. Ja, malo. Ja, pa si lih obratno, kaj jaz letu. Evo, lih to smo bili s frendi 2 tedna nazaj. O, ful dobro. Ja. Pa pogrešam frende. Nad sem prišla kao na dejt z enim tipom, sam se ni pojavil. Slaba. Ja. Sam pa šla zdaj. Me kolegica čaka, hoče slišati vse o dejtu. Ta bo dobro, ja. Ej, majca pa itak vem, kje delaš, tako da ja, ni problem. Ni panike, ja. Hvala ti. Čau. Čau, čau. Fak, mogla bi vprašati za telefonsko. Thank you.
Thank you.